Robert Lešnik, dobro dan in dobrodošli na Valu 202. Ja, dobro dan, hvala za povabilo. Ta pogovor za oddajo Nedeljski gost snemava v obrobu evropskega nogometnega prvenstva, zato najprej vprašanje, ste ljubitelj nogometa, športa? Ja, šport mi je seveda pri srcu, mogoče nogomet ne najbolj, bolj recimo smučanje, ampak ja, seveda tudi spremljam na večjih turnirnih, recimo tiste glavne ekipe, ja seveda. Da malo orišem ozadje za poslušalce in poslušalke, torej v konferenčnem centru muzeja nemškega avtomobilskega giganta BMW-ja v Münchnu se pogovarjam z glavnim oblikovalcem vozil prestižne nemške znamke avtomobilov Mercedes-Benz. Robert Lešnik, za Mercedes delate že desetletje in pol, v Nemčiji ste že predsedlje. Kako je prišlo do tega, da ste prišli v Nemčijo in v njej tudi ostali? Ja, res, danes se seveda tukaj srečam pri BMW-ju, ampak delam sta že 15 let pri Mercedesu. Ja, kaj pa vem, nekje po srednji šoli je bila želja pač nekaj početi z avtomobilskim oblikovanjem. Takrat v Sloveniji te možnosti ni bilo, oziroma tudi danes verjetno ni, tako da sem pač bil prisiljen iz tujino in ja, nekako recimo najprej Italija oziroma drugi načrt B je bil potem dejansko Nemčija. Tam sem potem naredil pač sprejemne izpite. Meni je zelo dobri, oziroma še vedno eni recimo najboljših šol za avtomobilski dizajn in potem pač ja, en korak za drugim. Najprej me je pot vodila k Volkswagenu na sever Nemčije, potem preko Volkswagena recimo v Španijo, v Ameriko in preko korejske Kije v Frankfurtu. Ja, na koncu sem pač pristal tukaj v Stuttgartu. Kakšno pa je življenje v Nemčiji, v Stuttgartu in koliko vas še kaj pot zanese domov, prihajate iz Limbuša? V Slovenijo rad pridem seveda na obisk, tudi starši so tam, prijatelji, kaj bo je mogoče enkrat, dvakrat na leto mi uspe pač priti na kak dogodek, povezan tudi s Mercedesom. Ja, vedno rad. Ste vedno vedeli, da želite delati z avtomobili, kdaj se je razvila ta ljubezen do avtomobilizma in avtomobilov? Če pomislimo nazaj, takrat, ko sem jaz bil v mlajših letih, še recimo niti interneta ni bilo. Za tisti, ki tega niso doživeli, praktično se sploh ne moreš več predstavljati, kaj pa jim, da živiš v svetu brez interneta oziroma mobilnih telefonov. Kaj pa vem, želja po recimo risanju, oblikovanju tehničnih zadev, ne mogoče konkretno avtomobilu takrat, je bila vedno prisotna. In se pravi, po srednji šoli pač začneš razmišljati, kam se obrniti, kar se šole tiče oziroma študija. Nekako je potem na koncu me je zaneslo, se pravi, v Nemčijo in sem pristal tukaj na jugu Nemčije, ampak mogoče tudi, kaj pa vem, kakšno oblikovanje ladi oziroma čovno oziroma letal na začetku je bilo vse recimo na neki prioritetni listi, ampak se pravi, mogoče so bile vse te zadeve precej nerealistične takrat in ja, na koncu sem kar zadovoljen oziroma srečen, da sem pristal pri avtomobilih. Ko govorimo o oblikovanju avtomobilov, recimo sam podrobno spremljam tudi Formula 1, tam se veliko govori tudi o tem, kako pomembni so oblikovalci, recimo dirkalnikov, za najbolj znanega med njimi Adriana Newija, recimo je znano, da še vedno veliko stvari najprej skicira na papir, da uporablja svinčnik in papir analogno kot v starih časih. Kaj pa vi, kako sami pristopite k tem zadevam? Ja, mi imamo sicer tudi kontakt z našim timom AMG Formula 1, ampak naši kolegi oblikovalci delajo le ta imenovani livery, ne? To pomeni le grafiko praktično. Mislim, da je razlika med oblikovanjem recimo osebnega avtomobila in oblikovanjem Formula 1 vozila ogromna. Ne? Ogromna. Verjetno razlika kot dan in noč. Seveda verjamem, da Adrian Newey tudi mogoče na začetku naredi kakšno skico, ampak mislim, da je ta čas, ki ga verjetno posveti projektu oblikovanja, omejen na verjetno 5 minut, ja, in potem pa dela verjetno eno celo leto na teh tehničnih podrobnostih, ki so dosti bolj pomembne seveda kot pa pri enem recimo normalnem osebnem avtomobilu.
pa tudi sicer, da ga samo še enkrat omenim, Adrian Newey dela rad tudi na drugih projektih, tudi na kakšnem čovnu, na kakšni barki, sami ste prej tudi to omenili, verjetno ostaja cilj za prihodnost, da še kakšno drugo vozilo zasnujete na takšen način. Seveda. Mislim, če si kreativen človek, potem se pač navadno ne omejuješ na le eno stvar in te pač mogoče tudi druge zadeve zanima. Seveda je odvisno, koliko časa ti ta glavni posel sploh na koncu pusti, ampak recimo v prostem času rad rešim tudi, oziroma tudi pri kakšnih dolgočasnih sestankih rad narišem tudi kakšno drugo zadevo, ne samo avto, ampak to so seveda enostavne risbice, ki jih pač na koncu vržeš v koš, ne, in nobenemu ne pokažeš. Na začetku ste omenili, da ste začeli svojo pot pri Volkswagenu, kjer ste ostali nekaj manj kot desetletja, potem ste bili kratek čas pri Kia, zdaj pri Mercedesu. So si avtomobilske znamke bolj različne, kot so si podobne, ali so si bolj podobne, kot so si različne? Mislim, da se spomnim, ko sem bil mlajši, recimo pred desetleti, da je tudi v medijih bilo dosti komentarjev, avtomobili so si zelo podobni. Jaz si tega že leta in leta nisem slišal in mislim, da tudi moje mnenje je, da so avtomobili precej različni, da je danes praktično ni več recimo grdih avtomobilov. Vsak ima nekaj atraktivnega, vsak poskuša nekaj zase rezervirati, tako da bi ga pač potem recimo opazovalec prepoznal in ga tudi recimo identificiral kot, kaj pa vem, produkt določene znamke. Tako da znamke kot take so same po sebi recimo različne, zato ker so tudi procesi različni. Vam moram priznati, da ta proces oblikovanja avtomobila pri nemški znamki kot Volkswagen bil precej podoben temu procesu, ki ga imamo danes, ampak bil recimo pri Kia popolnoma drugačen. Ne? Tako da na koncu produkt kot tak je seveda zelo podoben, vsi avtomobili so nekje recimo v podobnih avtomobilskih razredih, podobnih cenovnih razredih, ampak kljub temu mislim, da dizajn oziroma oblikovalcem uspe dati svojim produktom nek svoj pečat. Dobršen del tega pogovora bova seveda namenila avtomobilom, avtomobilski industriji in hitro razvijajočemu se področju mobilnosti, trajnostne mobilnosti, ampak za zdaj bi ostala še pri vas. Kakšen avto vozi vodja oblikovanja pri Mercedes-Benzu, Robert Lešnik? Pri nas imamo mogoče ta privilegij, da vsakih recimo 6-8 mesecev lahko avtomobil zamenjamo. Trenutno vozim, ja, zdaj že drugega oziroma sem že tretjega električnega naročil, v tem primeru konkretno EQE SUV, super avtomobil in moram priznati ta moja izkušnja. Recimo, če po, kaj pa vem, 35 letih, recimo 30 letih, zamenjaš recimo avtomobil z notranjim izgorevanjem za električnega, potem se moraš tudi prilagoditi temu. Nekateri imajo s tem problem, jaz ne, nisem imel enega problema in sem se pravim danes pripeljal iz Stuttgarta v München, kaj pa vem, 220 km mogoče, super. Ne? Tako da, se pravim, že tretjega sem zanaročil in ja, verjetno bom potem še četrtega. Je nekaj posebnega voziti avto, ki ste ga zasnovali sami, recimo, na katere avtomobile, ki ste jih oblikovali, imate najlepše spomine? Ja, seveda, če recimo danes, tem trenutku delamo, kaj pa vem, recimo v 10 različnih projektih in 8 od teh bo verjetno prišlo na trg šele leta 29, ne? Verjetno plus 5 let, oziroma sem zdaj že v tem biznisu, kaj pa vem, več kot 20 let, 25 let, potem ne pogledaš vsakega avtomobila, ki si ga naročil in ga danes voziš, kot wow, ne, najbolj pomemben vseh časov v moji karieri. Verjetno so najbolj pomembni tisti prvi, pa mogoče tisti najbolj ekskluzivni. Seveda, občutek je vedno dober, ampak ni tisti, da bi rekel, ok, vsakeč, ko grem v parkirno hišo k avtomobilu, da se spomni, kakšen je bil proces oblikovanja. Ampak še vedno dober občutek, seveda, če vidiš ne en avtomobil, ampak če vidiš to, da recimo s svojimi produkti, da nam je uspelo spremeniti recimo dojemanje znamke. Na ključnih
opazovalcev oziroma tudi naših kupcev. Tako da na koncu ni en avto, sam en avto, tisti najbolj posebni, ampak mogoče za me, ja. Ampak za znamko definitivno jih je več, kompletna generacija recimo. Za konec mogoče samo še, če izpostaviva nekaj stvari, ki ste jih počeli v svoji karieri, recimo sodelovali ste pri izdelavi zasnovi avtomobila, ki je imel motor bolida Formule 1. Kako se ti avtomobili razlikujejo od recimo tega, kar vozi človek tako v vsakdanjem življenju? Če delaš za znamko, oziroma če imaš privilegij delati za znamko, kot je Mercedes, potem imaš pač tudi privilegij delati na avtomobilih, kot so Project One AMG. Ja, popolnoma ekskluzivno avtomobil, 275 avtomobilov se bo le naredilo in se pravim na zadnje, kdaj vidiš ta avto sploh na cesti? Verjetno nikoli. Ja. Jaz sem pred kratkim videl enega v Monaku, da pred par tedni je bila ja, ta dirka. Nisem bil na dirki, ampak sem bil par dni prej tam, ker smo predstavili en drug avtomobil Pure Speed. Ne, to je bil ena SL ekskluzivna varianta brez strehe, ne, praktično Speedster, Pure Speed. Zelo ekskluzivni avtomobil in ja, se pravi, vidiš pač nekje tam parkiranega Project One AMG in se seveda ustaviš in kam vem, ponosno avto pogledaš, čeprav ga poznaš, vsake kvadratni centimeter poznaš, ampak kljub temu bi verjetno lahko 10 minut hodil okoli tega avtomobila in se na koncu čudil, kar je našim inženirjem sploh uspelo narediti. Robert Lešnik je nedeljski gost na Valu 202, glavni oblikovalec zunanjosti vozil znamke Mercedes-Benz in ravno o avtomobilih bi se želel pogovarjati, kajti sam sem ljubitelj avtomobilov že od majhnega, ko je bilo treba preveriti vsak avtomobil, pa koliko ima na števcu in kako hitro gre, ampak v zadnjem času pa se malo manj govori o teh stvareh, kaj ne, ko človek danes prelista avtorevijo, pospešek, konjske moči niso več stvar, o kateri avtomobilski novinari prav veliko pišejo. Zakaj je to? Ne, ja, mislim, da se enostavno svet spreminja, svet, v katerem živimo. Jaz našim dizajnerom že leta govorim, da mi tudi v avtomobilski industriji oziroma na celem svetu, na splošno, živimo v desetletju sprememb. Ja, in spremembe so neverjetne, se dogajajo hitro, tempo je popolnoma drugačen kot pred desetletji, recimo v moji mladosti, takrat se pravim tudi vsak teden si kupil avtomobilsko revijo in si prebral pač te stvari, ja, koliko konjo ima, kako je avto hiter, čeprav praktično nikdar nisi vozil te hitrosti. In te, mislim, da te stvari danes vsaj mene niti več ne zanima, čeprav delam v tem biznisu, kaj šele mojega sina. Ne? Sicer, ok, moje oproščeno živi oziroma študira v enem večjem evropskem mestu, tako da tam praktično ne rabiš avtomobila, ja. Ampak kljub temu mislim, da je avtomobil, če gledamo globalno, da ima zelo svetlo prihodnost. Sicer se bo vse skupaj spremenilo, se spreminja, tudi oblike se bodo spremenile, vse skupaj seveda mora postati trajno, bolj trajno. In se pravi, moja prva izkušnja v zadnjem letu, kar se elektrike oziroma električnega avtomobila tiče, je izredno pozitivna. In praktično zase ne vidim mogoče niti ene točke, v katerem ta avtomobil ni boljši od pa tistega prejšnjega, ki sem ga imel. Ne? Vsaj, kar se mene osebno tiče. Tako da, mogoče te stvari, kaj pa vem, pospešek ni več tako pomembno, ker ga ima vsak. Ne? Če imaš električno avto, potem imaš praktično enostavno neverjetni pospešek. Mogoče si ga imel prej, če si imel srečo z 8-cilindrskim motorjem šele, ja? Na vorni moment, kaj pa vem, 600 newton-metrov, čisto normalen električni avto. Tako da to so stvari, ki pač postanejo mainstream oziroma nič posebnega. Ne? Tako da se o tem mogoče zaradi tega več ne govori. Ravno to, menili ste, da ste zdaj zelo zadovoljni z električnimi avtomobili, ki jih vozite, da so v recimo mnogih pogledih boljši od tistih z notranjim izgorevanjem. Pa je teh vidikov recimo veliko, ko bi lahko dejali, kaj je boljše in kaj to pomeni, ampak kaj so recimo tisti vidiki boljšega, ki jih sami opazite? Poznam dosti prijateljev, znancev, ki rečejo, da niso pripravljeni še za enkrat voziti električni avtomobil, zato ker tehnika ni tako daleč in se oni nočejo prilagoditi tehniki. Seveda, jaz sem se tudi moral prilagoditi tehniki, se pravi, nima smisla voziti električni avtomobil z 200 na uro. Čeprav to lahko v Nemčiji, ampak nima smisla, zato ker enostavno doseg se bi maksimalno zmanjšal. Ne?
Tako da pač nekje je neko hitrost 135, 140 km na uro. Se pravim, pred kratkim sem bil v Sloveniji. Če voziš to 5, 6, 7 ur, seveda z dvema pauzama, ni nobenega problema. Na koncu je mogoče celo boljše, oziroma vsaj z mojega vidika, vse skupaj zelo sproščujoče. Ne, praktično ni nobenega stresa, ta infrastruktura funkcionira super, moram reči, po celi Evropi se vozim in se še niti enkrat ni zgodilo, da bi na kakšni polnilnici, da moja, recimo rečem, Mercedes Magic Card, ja, da ne bi funkcionirala. Seveda traja vse skupaj malo dalje, ampak avto napolnim od recimo 20-80%, kar je čisto normalno, več nima smisla, recimo v 25 minutah. Če se peleš recimo, kaj povem, Slovenijo, v Stuttgarta, do Maribora 750 km, se tak ali tak vstaviš dvakrat. To sem se prej tudi vstavil. Ne? Mogoče je bila pauza, se pravim, le 5 minut in potem si pač dalje divjal, recimo. Ne? In tega danes ne delam, ne moreš svrne, ne moreš s tem električnim avtom, ampak na koncu, če pomisliš, super. Tako da, dosti še drugih pozitivnih stvari, pa to so bile recimo, ti sem mogoče meni najbolj očitne. Ko smo govorili o vidikih tega, kaj je boljše in kaj ne, je Robert Lenšnik nostalgik recimo, kaj pa zvok, glede na to, da govoriva o radijski oddaji in se v njej pogovarjava, ta zvok se mi zdi, da je kar neka taka komponenta avtomobilske nostalgije. Ja, za nekatere ja, za nekatere ne. Recimo, mi delamo tudi na, to ni nobena skrivnost, recimo na popolnoma novi električni arhitekturi le za AMG vozila. Smo tudi že pred približno kakšnim letom in pol predstavili AMG Vision, vizijo tega električnega AMG športnega avtomobila. Seveda, če nekdo pač vidi ta avtomobil, oziroma podobno vozilo, ko imamo danes, brez 8-cilindrskega motorja, brez izpušnih cevi, brez tistega zvoka, bi mogoče imel kdo recimo problem, kar se tega tiče, oziroma verjetno on misli, da je to problem. Ampak tudi za te skeptike smo poskrbeli, oziroma bomo poskrbeli. In mislim, na koncu je ta izkušnja, temu rečemo experience, ne, kako doživiš avtomobil. Se pravi, vsak električni že ima danes pospešek, kaj pa vem, 4-5 sekund, to je nič posebnega. Ne. In tudi moj avtomobil ima recimo znotraj ta sound generator. Ja. To pomeni, da lahko recimo si izbereš zvok, kako znotraj avto zveni. In kaj pa vem, moj zveni kot recimo vesoljska ladja Star Trek. Ja? Moja žena reče, brez veze, ne? Izklopi to. Ne? In je najboljše, da sploh več nič ne slišiš in pravi, to je toliko boljše od vseh avtomobilov, ki smo imeli v zadnjih 20 letih. Ne? Super, super. Ne? Ona sploh ne razume, zakaj bi neki sound generator imel. Ne? Kakšna pa je, po vašem mnenju, prihodnost avtomobilizma? Je še povezana s fosilnimi gorivi ali je v celoti električna? In še pod vprašanje, je ta elektrika nujno v baterijah ali mogoče v vodiku? Mi kot znamka smo javno komunicirali, da je naš cilj postati CO2 neutralen leta 2039. Ne? Temu mi rečemo Ambition 2039. Ok, nekomu bi se to zgodilo mogoče precej daleč prihodnosti. Jaz vedno razmišljam v generacijah avtomobilov. Ne? To pomeni, da recimo dve in pol generacije in smo že tam. Ja? Še posebej, če naslednji avto, na katerem danes delamo, šele leta 2029 prije na trg, potem še naslednja generacija in potem smo že leta 2039. In tam smo definitivno za tem ciljem še vedno stojimo. Mislim, da motori z notranjem zgorevanjem imajo neko določeno prihodnost, ampak mislim, da bodo izredno, izredno ekskluzivni. Da bodo zelo poredki, zato ker mislim, da enostavno v naslednjih 10-15 letih bodo kupci spoznali, da praktično električni avtomobil, kot sem prej rekel, ima le prednosti. In čim traja polnjenje avtomobila električnega recimo 8-10 minut, potem praktično ni še nobenega razloga, zakaj ne bi tega avtomobila hotel imeti. Se pravi, tudi infrastruktura je pomembna. Po Evropi danes, se pravi, če se vozim po avtocestah, je izredno dobra, super. Tako da dolgoročno definitivno elektrika ima prednost, se bo uveljavila, moja osebna mnenja, oziroma tudi naše kot znamka. Mislim, da vodik nima ravno smisla v osebnih avtomobilih, ampak to dela naša, ja, se to je za druga znamka Daimler. Mercedes in Daimler sta dve različni firmi in Daimler dela tovornjake, tudi v partnerstvu z Volvo,
In oni tudi mislijo, recimo, drugi polovici tega desetletja, ja, predstaviti tovornjake na vodik. Ko govorijo o osebni mobilnosti, recimo, mnogi predvsem ne da nimajo infrastrukture ob cestnih povezavah, ob avtocestah, ko se odpeljajo na daljšo pot, ampak doma, recimo, vsi, ki stanujejo v starejših blokih, brez garaž, ali jih lahko prepričate v neko električno mobilnost, ali je vodik za nekoga, recimo, električni na način, da lahko avto napolni na neki postaji, vseeno, mogoče bolj smotrna izbira, sploh, ker je že tako problem za tem, da je vedno več ljudi v mestih. Recimo, prej sem omenil, da moj sin študira v enem evropskem večjem mestu in, kaj pa vem, pot do tja je recimo 700 km od Stuttgarta in moja strategija je takšna. Nima smisla tam, kjer on živi, iskati polnilnico v mesto, če grem jaz k njemu recimo na obisk. Ampak jaz naredim tako, da napolnim avtomobil, kaj pa vem, recimo do 80%, na avtocesti pred mestom, vse skupaj traja 20-25 minut, in vemo, da je pri električnem avtomobilu najmanjša poraba v mestu. Praktično se lahko z polnim avtomobilom, kaj pa vem, 4 tedne voziš, sploh ga narabiš polniti. Tako da jaz, če grem, sicer imam doma polnilnico, imam tudi, se pravim, ta luksus in privilegij, da imam tudi eno v službi, ja? Ampak navadno polnim le na avtocestah, na teh hitrih polnilnicah, zato ker vse, ki so v mestu ali pa kje drugi, so manjše, ne? Oziroma bolj počasne. Tako da na koncu mislim, da tega strahu sploh ni. Oziroma, vsaj moja izkušnja je takšna, napolnim nekje na hitro in potem se pač po mestu vozim, tudi če ne bi doma imel polnilnice. Mislim, da to ne bi bilo problema. Nekaj skepticizma vseeno ostaja tudi, ko gledamo neke statistike glede prodaje avtomobilov. Prej ste dejali, da v prihodnosti večina avtomobilov električnih, večina novih ali večina vseh, ker nekateri napovedujejo, da gremo po poti Kube v tem smislu, če malo karikiramo. Ne, mislim, da ta pot v, se pravim, mogoče bo polno električno, kar verjetno ne bo nikoli, verjetno bodo ekskluzivna vozila tudi na koncu, se pravim, bolj draga, verjetno, bencin bo podraži, bo verjetno vedno ostala. Ja? Ampak se pravim, da za večino uporabnikov, večino na koncu bo verjetno se vozila električno. Tako da Kube, ja ne vem, ne vem, če bi lahko to skupo primerjali. Mislim, da mu na koncu trg vse skupaj pokazal, oziroma kupec na koncu se bo za določeno stvar odločil. Mislim, da bo vse skupaj trajalo malo dalje, kot smo pač mislili mogoče pred 5 leti. Ne? Mi smo mislili, da bomo že v roku ene generacije, 5, 6, 7 let, da bo že 80% vseh vozilo električne avtomobila. Mislim, temu ne bo tako. Vse skupaj bo trajalo dalje, ampak se pravim, nekje do konca prihodnjega desetletja mislim, da je to kar precej realistično, da bo večina, mislim, jaz ne gledam le na Evropo, ampak gledam globalno, ne, se pravi, glavni trgi Amerika, Kitajska in nekje vmes tudi Evropa, mislim, da bo večina novih avtomobilov električnih. Kaj pa Azija, Afrika, Južna Amerika? Seveda. Mislim, to pomeni, se pravi, odvisno je, za katero znamko delaš, jaz sem zdaj pri Mercedesu in Mercedes, če smo odkriti v določenih državah, ni tako močen. Recimo Afrika, vemo, tudi Južna Amerika, vemo, da verjetno ne bo nikoli tako daleč, oziroma vsaj, jaz tega verjetno ne bom doživel, da bi lahko to primerjali z, recimo, kaj bojem, Zahodno Evropo, ne, oziroma Ameriko. Tako da mislim, da bo določene regije bodo ostale verjetno vedno z motorjem, z notranjim zgorenjem, ampak mislim, da večina, vsaj tam, kjer smo mi prisotni kot znamka, luksuzna znamka Mercedes, mislim, da se pravim, desetih, recimo letih, ja, sredi naslednjega desetletja, bo kar mislim, da že večina novih avtomobilov Mercedesov, ja, električnih. Robert Lešnik je nedeljski gost na Valu 202, glavni oblikovalec zunanjosti Mercedesovih avtomobilov v zadnjih letih. Robert Lešnik, kakšna je mogoče ta trajnostna mobilnost prihodnosti, glede na to, da sami delujete v sferah, ki razmišljajo že o generaciji ali dveh naprej? Je ta še dostopna ljudem, ko se recimo, da uporabi mogoče tujko, veliko omenja ta subscription model, da je vedno več stvari vse manj dostopnih oziroma samo še prek naročnin tudi v avtomobilski industriji? Ne, mislim, da še posebej, če govorimo o luksuznih znamkah, da so to zadeve, ki verjetno bojo vedno takšne ostale. Zelo
pomemben faktor je poželjivost. Mi rečemo, we want to build world's most desirable luxury cars. To pomeni najbolj poželjive avtomobile. Tudi so se recimo, kaj pa vem, zakaj so švicarske ure še vedno tako poželjive in tam ni nobenega subscription modela. Enostavno, želiš, kaj pa vem, imeti določen objekt oziroma si pripravljen tudi za to plačati, ne? Zato, ker misliš, da je nekaj posebnega. Mercedes je nekaj posebnega, tudi ti kupiš znamko. Dan danes, jaz sem bil pred kratkim na Kitajskem, po 5 letih od korone, nisem bil tam in seveda ogromne spremembe in praktično vsak avtomobil na cesti je električen. Kitajska definitivno številka ena, kar se električne mobilnosti tiče. Enostavno zato, ker vse te domače znamke enostavno 100% prodajo električne avtomobile, logično. Tako da vidiš praktično vsak avtomobil, ki ga vidiš na cesti, vsak novi avtomobil je definitivno bil električen. Seveda so tu pa tam tudi recimo Mercedes z kaj pa vem, S-razred, še vedno zelo pomemben in priljubljen avtomobil, s motorjem, z notranjim izgorjem, ampak ne vidiš non-stop na vsakem vogalu S-razred. Ja? To je še vedno bolj ekskluziven avtomobil, ampak tisti avtomobili, ki jih vidiš na vsakem vogalu, so novi, 100% električni. Ne? To so različni trgi, različne mentalitete tudi in na koncu bo trg, kar sam vse skupaj reguliral. Ampak, ko govorimo o trajnostni mobilnosti, pa tudi, če pustiva za trenutek Mercedes in pogledava mobilnost kot celoto, so baterije trajnostne, je recimo to stvar, na katero lahko gledamo v luči trajnosti, glede na to, da tudi ta postopek recimo izdelave ni čist, ni oglično neutralen in tudi, da ko pa gre nekaj narobe pri recimo navadnem smrtniku, ki si že tako ali tako težje privošči neke vrste luksus, kar mobilnost postaja, bo lahko nadomestil baterijo v avtomobilu ali bo ta strošek 20 000 evrov, medtem ko je popravilo motorja na notranje izgorevanje 1000 evrov. Ja, to so seveda stvari, o katerih recimo danes še nimaš izkušenj. Ne? Sploh nimaš desetletja izkušenj. Ne? Pri motorjih z notranjim izgorevanjem vemo od leta, kaj pa vem, 1886 od prvega avtomobila, ne? Je praktično vse praktično perfektno. Ja? Tudi recimo izboljšave so na tako majhnem nivoju, da jih praktično sploh ne moreš več dojeti, ne? Če nisi inženjer. Pri električnih vozilih se vse skupaj hitro, recimo, prenavlja. Ja, recimo to, kar danes state of the art, je čez 2-3 leta že, recimo, ok, ampak več ni najboljše. Ne? Recimo, konc leta bomo predstavili naslednjo generacijo Mercedes CLA. Ni zdaj najbolj prestižni avtomobil, ampak kot poznan avto, CLA, 4-vratni kupe, nekje v srednjem cenovnem razredu, tudi električni se bo dalo recimo v 15 minutah napolniti za 400 km vožnje. Ne? In to so stvari, ki jih danes še ne nudimo. Ne? In se pravim, nova tehnologija se na začetku hitro spreminja. Ne? Hitro spreminja, se dopolnjuje in je vedno boljša. Tako da tudi te zadeve praktično nima noben danes še izkušen, kaj se zgodi z baterijo, če se ti recimo pokvari. Zaradi tega tudi dajo znamke, tudi naša znamka, precej dolgo garancijo na to. In se pravim, jaz sem zdaj oblikovalec tukaj, tako da nimam nekih izkušenj oziroma informacij, koliko se je že baterij pokvarilo, ne, našim kupcem. Ne vem, ne, ampak verjetno, če se je kaj pokvarilo, bilo to definitivno v garanciji. Ne. Zato, ker recimo pred 10 leti še teh električnih avtomobilov sploh na trgu ni bilo. Sir se določile določene znamke, kot Tesla je bila prva, ne? Mislim, da pred 12 leti je sploh prišel prvi avtomobil na trg. Ampak zanimivo, tam, kjer živim, blizu Stuttgarta, je ena zelo velika polnilnica Supercharger Tesla, oziroma 200 celo. In vsak dan, ko se peljem iz službe domov, vidim avtomobile, ki tam polnijo in seveda prepoznam recimo Tesla S, 10 let starega, ker je imel sprednji del še drugačen, kot pa ima današnji, tako da na koncu veš, da ta, kaj pa vem, voznik z švedsko registracijo, ne, če v Stuttgartu polni za to recimo 10-12 let staro Teslo, da ima že verjetno ogromno kilometrov na števcu in da enostavno funkcionira. Tako da jaz gledam vse skupaj zelo pozitivno.
Prej ste še enkrat izpostavili, da sami seveda se ukvarjate predvsem z oblikovnim vidikom in ko govorimo o trajnostni mobilnosti, tudi oblike avtomobilov so se kar pošteno spremenile. Do kolikšne mere ste kot oblikovalec talec evropske zakonodaje? Do kolikšne mere imate svobodo, kot so jo imeli mogoče vaši predhodniki v 60-ih, 70-ih letih, ko so recimo bili izdelani nekateri avtomobili, ki še danes veljajo za najlepše vseh časov? Ja, res, recimo določene svobode več definitivno nimamo. Tako da mislim, da določene zadeve, rešitve v avtomobilskem dizajnu enostavno so bile možne in jutri ne bodo več možne. Ne? Na koncu, če se vprašamo, zakaj se ta zakonodaja spremenila, recimo za varnost pešcev. Ja? Oziroma vemo, da v 60-ih letih, čeprav so bili avtomobili neverjetne skulpture, izredno lepi so bili, nevarni. Vemo, da je bilo takrat, če si imel v nesrečo avtomobilsko, potem je bila velika možnost, da te nesreče nisi preživel. Ne? In tudi, če pogledamo, koliko je bilo mrtvih takrat poškodovanih, pred 40-30 leti, in vidimo, kako malo jih je danes, relativno malo, ne? Glede na to, koliko avtomobilov se je vsak dan na cesti, je to neverjetna prednost današnjega avtomobila z vidika kupca. Ne? Z vidika oblikovalca je seveda mogoče dosti bolj težko narediti eno atraktivno obliko, ampak to je ta challenge, ta izziv, ja, zaradi katerega recimo vsak dan grem v službo. Narediti še vedno kljub vsem tem zakonom, ki jih pred leti ni bilo, najbolj atraktivno vozilo, pri katerem opazovalec ne bi prišel na idejo, da je ta avto narejen po tem zakonu. Ne? Praktično, da ga vidiš in si misliš, wow, mi je všeč. Ne? Praktično sploh ne misliš, kaj avto, katere zakone vse seveda mora izpolniti. In to so se pravim, tisti izzivi, vsaj zame je to izziv, ja, današnjega časa, ampak na koncu, če pogledamo, kako varni so avtomobili tudi z vidika voznika oziroma tudi z vidika pešca oziroma drugega udeleženca v recimo prometni nesreči, je na koncu neverjetno. Pa je kakšna stvar, ki jo pogrešate? Nekaj, kar bi želeli narediti, pa recimo ne smete, ne morete, recimo kot, ne vem, lučke, ki so se kot včasih dvignile iz avtomobila ali kaj podobnega, ne vem. So stvari, ki bi jih naredili, pa jih ne smete? Detajlo in z teh rešitev je, kaj pa vem, verjetno bi eno celo stran lahko danes napisal, ne, katere mogoče pogrešam, ampak vem, da enostavno niso več možne oziroma se pravim, če recimo žarometi, ki so pogrezljivi oziroma dvigneni, zadaneš s takšnim dvignjenim žarometom recimo pešca, potem veš, da to verjetno ni dobro. Ne? Tako da na koncu je mogoče celo ok, da se so določene stvari ne prepovedale, ampak da mogoče se sploh več ne dajo narediti. Mislim, meni ni žal za recimo starimi časi, za bivšimi časi, vedno bolj gledam rad v prihodnost. Kakšna torej bo naša prihodnost? Bomo še naprej se prevažali z avtomobili ali bodo ti postali samo še za premožnejše? Ne, pred leti si slišal glasove, avtomobil nima prihodnosti. Ne? Potem je prišla korona, ne? In tiste v enem trenutku praktično so vsi rekli, ok, avtomobil je vredo, super, ne, to je moja cona, ne, tam sem zaščiten. In na koncu mislim, da globalno gledano avtomobil ima neverjetno svetlo prihodnost. Mislim, da se bodo določene tehnične stvari spremenile, avtomobili bodo seveda še bolj varni postali, upam, da bo manj smrtnih žrtev oziroma ranjenih, seveda vsaki možni nesreči. Tudi, kar se senzorike tiče, je recimo izredno težko vse to oblikovati zame kot oblikovalca in verjetno bi se vsak dan v službi cel dan lahko jezil o vseh teh novih radarjih in lidarjih, laserjih in tako dalje, ki mi inženirje postavijo, položijo na mizo in rečejo, oblikuj jih. Ampak na koncu je to izziv. Jaz gledam vse skupaj predvsem športno. Na koncu vsi živimo v istem svetu, v istem okolju in vse pravim, če se nekdo ozre za, tudi recimo tukaj v Minhnu, za Mercedesom na cesti in si za sekundo misli, wow, atraktiven avto, potem je to. Robert Lešnik, najlepša hvala, da ste bili nedeljski gost in vso srečo pri oblikovanju avtomobilov še naprej z veseljem sedem v kakšnega vašega.